Pred vami je prvi prenosni klimatski sistem brez zunanje enote, ki ohladi ali segreje celoten vaš dom v nekaj minutah, porabi pa le 10 guna na uro. Brez namestitve, brez fleksibilnih cevi, brez lukenj v stenah, vse, kar morate storiti je, da ga vklopite in takoj uživate v svežem ali toplem zraku. Zasnovan je kompaktno in tiho, zato je idealen za vsak prostor zaradi nemške tehnologije z inteligentnim izmenjevalcem toplote, porabi manj kot skodelica kave in zmanjša temperaturo na 18 gradov Celzija v samo 20 minutah. Toda pozor, imamo samo 3 enote na voljo po tej posebni ceni z 50% popustom. Ne zamudite priložnosti, kliknite zdaj, da izkoristite to ponudbo. Hitra dostava v 24 urah in plačilo ob dostavi